Ležimo na hrbtu. Noge pokrčimo, obe stopali sta na tleh. Z rokami podložimo glavo. Komolce imamo ves čas odprte. Pogled je usmerjen diagonalno prek pokrčenih kolen. Med brado in prsmi obdržimo za pest prostora. Sledi globok vdih. Stisnemo trebušne mišice in med izdihom dvignemo zgornji del trupa. Dvignemo se toliko, da od tal dvignemo lopatice, ledveni del pa počiva na tleh. Z vdihom se vrnemo v začetni položaj. Naredimo 8 ponovitev.